tega je zdaj še ostalo 50. Tukaj bo tudi povezana naša cerkvica Kočevska reka. Sama Kočevska reka je nastala že pred prihodom kočevskih Nemcev. 1407. leta je bila že župnija Kočevska reka. In so cerkev svetega Krasnika, Janeza Krasnika, so oni je bila že zgrajena 1500 počenikja, ki je večkrat se pomodila. Ta sama cerkva, ki stala na teh temeljih, ki je tam žrtno obrobo, tisto so temelji obroba in prejšnje cerkve. Januarja, 25. januarja 1954. leta, so dobili komando, da so zrušili to cerkvo. To so pred 10 dni smo se trudili, uničevali, celo so govorili, da rešite, da so se potrživali, križe veliki, po Kočevski reki, v glavnem prišla taka komanda, da se je odreči. In od 54. leta do 99. leta je bila ta cerkvica posvečena, ni bilo tudi župnika, ni bilo cerkvice, ni bilo nič. V 90. letih, s prihodom demokracije, je Alojze Peterle Kolbi obljubil, da če v primeru gremo zmago, da bojo postavljeno cerkvico in za cerkvico. Da zahvalo, da zahvalo Grunboravno, da bo zadostovalo oziroma, če mi rečemo, za vse te krivice, ki so se zgodile na Črskem, za vse te cerkve snošli, da bo postavljeno večjo cerkvico. Začeli so jo delati 94 leta, končali so 99, ker je bilo posvečeno. Arhitekt te cerkvice je bil Jože Gombac, on je bil iz Kočevja, oziroma njegovi starši so prišli iz Goriškega, on je naš rojak in on je dobil na, so zelo risali te, tudi na tečaju, ko so zbrali njegovo cerkvice. To cerkvice, če pogledate, je nekaj posebnega. Vse cerkvice v glavnem imajo drugačne stropke pri nas, pa zelo zamislim, tako da je to vse ostrešje v lesu, kar predstavlja naše pokrajine, gozd. Mi živimo od gozda z gozdom tega. Se to življamo, tako da to je bil prvi nek simbol, ki se je odzornil s Grudom. Je on si zamislil te polkrožne metraže, tako da je to predstavlja polovico kruha Renka, polovično kruh. To je naš kruh vsak dan. Traži so posebne zgodbe, na Sabalvarju, to je drugi del. Tretji del se je zamislil, veliki četrtek, prva maša, prva sveta maša, je ta velika teža vidna. Če se križ, to je postavljeno veliki teže, njeni gor, Jezus, Jezusov postavljeno matka. Veliko noč. Posebno, posebno nalogo oziroma tu se je zanesel, je to naredil naš akademski par Stane Jaren, mogoče ste slišali, on je celo nas, smo v šolo podeli, nas učil veliko ni poukljivo, on je bil zelenice in jemu so dali zaupanje, on je tudi po Kočevskem rogu, tam se ste bili taj, so tisti rogi, ki so pobijali, tudi križil pot na njega. Njegova najpomembnejša delo je krst v Veliki Jordan, Sveti Duh, Krstnik in Jezus. To moram jaz sam tako na brzinu vam povesel. Glavno, oltar, ki predstavlja skupaj še eno jedne zemlje, so zavezni na tece. Gor piše, da je javno napisal, usmili se vseh gospod. To je bilo mišljeno, mišljeno vse tu, kar se se dodali te vse, da ne bo plahko sobi vsem, ne pa navadni človek. Takrat, ko so tega jedna zamotnja prenašala, ta mesta in se vodila otroka, ni rekel, da naš Jaren, da se Jezus končno vrnil tja, ko skoči, ker vse so pregnali iz Vážem vás. Ja, vám